Lepo pozdravljeni. Veseli smo, kadar lahko poročamo o lepih dogodkih. Mednje sodi sobotni v Kisovcu, kjer so v podjetju EVJ Elektroprom svečano odprli elektrarno na lesno biomaso. Vsa električna energija, ki jo proizvedejo, gre v omrežje. Toplotna energija, ki jo ob tem proizvedejo, se za zdaj uporablja za sušenje sekancev in delno za ogrevanje poslovne stavbe. Slovesnosti so se udeležili vodstvo družbe, zaposleni, poslovni partnerji ter tisti, ki so zbranim tudi spregovorili. Vse smo po uradnem zaključku slovesnosti povabili tudi pred našo kamero. Posnetek celotne prireditve si boste lahko ogledali naslednji teden, v četrtek ob 20. uri. Prvi je zbranim spregovoril direktor podjetja Tomaž Kralj, ki je med drugim omenil tudi nadaljevanje zdaj dokončane prve faze. Ja, seveda, delamo na tem, že pripravljamo idejni projekt, da bi za izgradnjo druge faze, tako da bomo lahko ocenili investicijo in tudi s tem določili neko približno ceno za toplotno energijo za krajane Kisovca. Vi ste zagotovo pravi naslov, zdaj, ko malce nazaj pogledate, ste bili zadovoljni z vsemi tistimi, ki so delali na tem projektu? Ja, moram reči, da smo res z vsemi zadovoljni bili in z našimi zaposlenimi, ki so izvajali dela, in tako kot sem že tudi v govoru poudaril z občino, z gospodom županom, z občinsko upravo, so res korektno in zavzeto sodelovali pri tem projektu, tako da smo vse probleme zelo hitro rešili in tudi ugodno za ta projekt. Je bil v tem času, ko se je to nekako gradilo, kje stresno življenje? Ja, ne vem, če je bilo kje bolj, kot je normalno, seveda so pa določeni momenti, ko ne veš, a bomo lahko pridobili neko soglasje ali se kje zatakne, in takrat je malo več stresa, malo večji pritiski, ampak to je vsakodnevno, ni samo na tem projektu in tudi na drugih projektih, ki jih izvajamo. No, ker nekateri, ki so prišli tu na to slovesnost, so opazili, da sta bila tu prisotna dva župana. Županja iz sosednje občine pa zagorski župan. To pa tudi kaže na to, da je treba podreti nekako meje pa sodelovati širše. EVJ že lepo sodeluje tudi v drugih občinah, ne samo v domačih. Tako. Mi imamo, tako kot sem že tudi omenil, kar 9 kotlovnic, oziroma zdaj gradimo 10. In to imamo v Litijski občini, kar nekaj kotlovnic v Radljah ob Dravi, tako da smo res prisotni skoraj po celi Sloveniji. Da je prav, da zasavske občine pri podobnih projektih sodelujejo, sta soglašala tudi oba župana. Jasna Gabrič, županja Trbovelj, in Matjaž Švagan, župan Zagorja. Gospod župan, kar nekateri govorniki na tokratni prireditvi so se nekako zahvalili tudi občini, tudi vam, ki občino vodite, za posluh pri tem projektu. Kako pomembni so tovrstni projekti za občino, pa tudi za vas kot župana? Najpomembnejše je, da ideja gospoda Vidmarja, gospoda Kralja in zaposlenih postane tudi ideja in pa želja po uspehu tako župana kot občinske uprave, kot tudi upravne enote. Seveda to ni navada v slovenskem prostoru, tako da je ta dogodek nenavaden v smislu, kako v kratkem času je podjetje Elektroprom dobilo tako gradbeno dovoljenje kot uporabno dovoljenje, kar pomeni, da na koncu ni sam zakon tisti, ki zavira, ampak so ljudje, uradniki, ki zavirajo posamezne postopke. In ta dogodek danes je vsekakor pika na i vseh dogajanj v občini Zagorje pri obnovljivih virih, pri uporabi biomase, vključitev v sam energetski sistem, seveda pa zgodbo, ki imajo naprej peljati ogrevanje Kisovca, Log, je zgodba, ki je tudi naša zgodba, da ljudje dobijo najcenejše ogrevanje, kot ga imajo v Zagorju, v slovenskem prostoru. Seveda se pa vsak sam odloči, ali bo želel ta energent ali ne, ali ostane na obstoječem. Skratka, mi nikoga ne prisiljujemo z odloki, ampak vsak sam odloča. In to je zame velik dogodek, kajti to je tretji dogodek v slovenskem prostoru, najmodernejša tehnologija. In ta EVJ, energija Vidmar Janez, je tudi energija Zagorske doline.
Ja, jaz si želim, da bomo dobro sodelovali tudi z gospodom Švaganom. Želim se veliko konstruktivnih zadev. Zdaj mogoče smo mečken bolj se nagibali tudi proti Hrastniku, vse smo tudi Zagorjani, veliko krat kaj sodelovali, jaz upam do tega še več. Imam že nekaj predlogov pripravljenih za njega, tako da upam, da jim bo prisluhnil, da bomo stopili skupaj. Veste, svet je ena majhna vas, Slovenija pa še manjša. Če pa gremo še na Zasavje, smo pa še toliko manjši. In vsi skupaj, vse 3 občine smo komaj da za eno mestno občino in tega se moramo zavedati. In če ne bomo skupaj, potem bomo težko preživeli. Oziroma, ne vem, zakaj bi šlo mogoče enem boljše, pa vsem ostalim slabše, ali pa nikomur boljše, zato ker ne znamo skupaj stopiti. Tako da z moje strani sem popolnoma odprta za vsa sodelovanja in pa predvsem naj povem, da tudi že z gospodom Vidmarjem sva že zdaj dobro sodelovala. Velikokrat je dal kakšen dober nasvet, sva predebatirala kakšne zadeve in jaz si želim, da bo tako naprej. Zanimiv govor je imela tudi nekdanja evropska poslanka in strokovnjakinja za energetiko, doktorica Romana Jordan. Zagotovo ste pravo ime, pravi naslov za kaj povedati o tej elektrarni. Kako daleč smo v Sloveniji pri tistih zahtevah, ki jih nekako nam postavlja Evropska unija? No, v Sloveniji smo tako približno kot ostale države članice, da pri izpustih nekoliko bolje kot pri deležu obnovljivih virov energije. Tudi v Sloveniji smo imeli eno uspešno zgodbo, predvsem s fotovoltaiko, kajti subvencije so bile očitno tam zelo spodbudne, hkrati se je tudi sektor dobro organiziral. Ampak zdaj imamo pa sistemski problem, kajti imamo proračunske težave, denarja zmanjkuje, seveda pa moramo delež obnovljivih virov še občutno zvišati, res precej zvišati in to brez podpore ne bo šlo. Tako da tu bo treba stvar premisliti, kako naprej in zagotovo se bo podporna politika Evropske unije nekoliko spremenila in tako se bo morala tudi slovenska. Mislim, da če govorimo o trgu energije na področju elektrike in plina, potem morajo seveda res prevladati tržne razmere in ne more ceno energije določiti pravzaprav subvencija obnovljivim virom energije. Določeni pa so na dobri poti, da nekoč postanejo tržni in v tem trenutku še niso, tisti pa je treba seveda dati spodbude in navdušiti ne le investitorje, ampak tudi ljudi, ki so potem potrebni, da dobavljajo energente, da lahko potem viri energije tudi, oziroma takšni postroji, kot je tale, tudi delujejo. S tem imam recimo v mislih predvsem, to je pomembno za tole zgodbo tu v Kisovcu, da morajo biti tudi kmetje ustrezno spodbujeni, da nabirajo ta odpadni material v gozdu, da ga oddajo in da se potem to predela. Je veliko podobnih zgodb, kot jih je spisal Janez Vidmar v Kisovcu v Sloveniji? No, jaz mislim, da Slovenci smo narod, ki ima ideje, ki ima podjetniške ideje, nekoliko nam manjka tega, da smo pripravljeni tvegati. Te podjetniške kulture se še moramo naučiti, predvsem pa mislim, da nam manjka tega, da taki projekti ne morejo uspeti, če so zgodba samo enega človeka ali ene skupine ljudi. To je zgodba, ki lahko uspe, če ima seveda ustrezne podjetnike, če ima ljudi, ki v to zgodbo verjamejo, če ima ljudi na občini, na upravni enoti, če so tudi na ministrstvih ljudje, ki se zavedajo, kako pomembni so za Slovenijo taki projekti. Tako da tega si želim v Sloveniji več. Mislim, da imamo trenutno teh zgodb občutno premalo. In seveda na to kažejo tudi uspešne podjetniške zgodbe, ki se namesto, da bi se dogajali v Sloveniji, dogajajo s slovenskimi podjetniki že preko naših meja. S čustvi, ki jih ni skrival, je z branim spregovoril tudi lastnik podjetja Janez Vidmar, ki se je ob tej priložnosti zahvalil vsem zaposlenim, ki so sodelovali pri projektu in družini, ki ga vsa ta leta podpira. Ja, gospod Janez Vidmar, tale kozarček v vaših rokah pa res predstavlja velik dogodek. Vsi so vam rekli, da ste vizionar. To vam verjetno godi, kaj? Ja, to mi pa res godi, ampak ne vem, če sem, ampak enostavno mislim, da je tako dober. Stvari moraš po naravni poti gledati, pa jih tako narediti, pa speljati. Pa zato tebi ni treba misliti, da si vizionar, nekateri pa mislijo, da moraš biti za to vizionar, pa ni treba biti.
No, rekordno hitro se je od ideje pa do tistega trenutka, ko je prišla ven elektrika, tole zgodilo. Verjetno ste imeli na drugi strani prave ljudi, ne pa tudi na svoji strani prave ljudi. No, prvo moram popraviti, ni bilo toliko rekordno hitro od ideje. Kar par let prej sem že razmišljal o takšni zadevi in o tem in tudi veliko stvari pregledal po Nemčiji, po Avstriji, da je prišli potem do končne odločitve in do nakupa in take montaže. In seveda, brez dobrih ljudi, kot sem pa le poudarjam, vedno pa to ne gre, in je bila izredna dobra ekipa, kompletno ta uprava, ki je to vodila, seveda z direktorjem na čelu. Posebej pa velikokrat rad izpostavim res gospoda Trotoška, ki je to vodil, ta projekt, in je prišel v bistvu iz podjetja, kjer bi tudi lahko kaj takega naredili, pa niso. Tukaj pa imamo možnost in je res zadevo, rekel, teru naprej, tako kot je treba. In smo jo res speljali. In tako je treba delati. Treba je zareči, se dogovoriti in je treba tisto narediti. In če ne narediš, potem pa ni. Narediti je treba, kar se dogovoriš. Posluh ste imeli pa tudi na sami občini, ne? No, absolutno. Na občini je bila prava podpora, tako kot bi moralo že zdavnaj biti, zdaj pa je, in mislim, da bo tudi pri drugih, ne samo pri meni, ko imam mogoče kakšen vpliv na občini, ampak za vsakega mora biti tako. In tako je župan tudi poudaril in mislim, da bo to v prihodnosti redno in normalno, da se tako pomaga podjetnikom, da pridejo lahko do izvedbe projekta. Tomaž, kar nekaj govornikov na tej slovesnosti je omenilo tudi veliko delo, ki ste ga vi upravili pri tem, pa ko se je to vse skupaj uspešno zaključilo, se vam je kaj olajšalo? Vsekakor, dela je bilo dosti, tudi na tem mestu bi se zahvalil vsem govornikom za pohvale, tako ve človek, da je na pravi poti in da dela stvar, ki jo drugi opazijo in znajo ceniti. Tako da kamen, da, se je odvalil, ampak kamen se je odvalil že pri tehničnem prevzemu samega objekta, ker smo zadostili energetskemu zakonu in smo dobili subvencionirano ceno odkupa električne energije, tako da da, ja. Je pa res, da je bila tudi na samem EVJ-ju dobra ekipa inštalaterjev. Vsekakor, ekipa je vrhunska in delati s tako ekipo, tudi, bom rekel, s svojimi nadrejenimi, kot so direktor Tomaž Kralj, lastnik Janez Vidmar in vsi ostali, je veliko veselje in, bom rekel, s tako ekipo je lahko delati, tako da. Prvi del projekta je zaključen. Sledi nadaljevanje, ki bo omogočalo, da se bodo krajani ogrevali ceneje kot sedaj. To so v zahvali omenili tudi predsednik sveta Krajevne skupnosti Kisovec-Lonke Marjan Kovač, predstavniki obrtne zbornice in drugi. Obiskovalci so si lahko v nadaljevanju elektrarno in njeno delovanje natančno pogledali in prisluhnili tudi lepim tonom zagorskega okteta ter si postregli z bogato obloženih miz. Sledita dve bolj žalostni zgodbi zasavskega gospodarstva. Med spremljanjem prispevka o termoelektrarni Trbovlje bomo objavili posnetke iz našega filma Kako se dela elektrika, ki smo ga posneli, ko je elektrarna nemoteno delovala. Zasavska regija se že vrsto let spopada z različnimi težavami, vendar je med njimi najbolj izpostavljen predvsem zaton gospodarstva, ki se je začel z množičnim zapiranjem nekdanjih velikanov, zasavskih rudnikov, tovarn Peko, Iskra, STT, Sveja in še bi lahko naštevali. Sedaj se zdi, da se bo s podobno usodo soočila tudi termoelektrarna Trbovlje. Govorice o negotovi prihodnosti elektrarne so se sicer pojavljale že dlje časa, v zadnjem času pa sta možnosti stečaja in likvidacije postali resničnost. Na aktualno problematiko se je tudi burno odzvala zasavska javnost in lokalna iniciativa, ki je 27. oktobra organizirala protestni shod pred vhodom v termoelektrarno, kjer je istega dne potekala skupna seja delavcev holdinga slovenskih elektrarn. Te se je udeležil tudi direktor holdinga Blaž Košorok, katerega avtomobil so ob prihodu in odhodu iz seje razočarani delavci elektrarne obkolili z zahtevo, naj se razjasni o nadaljnji usodi termoelektrarne. Seja je sicer trajala več ur, vendar ta ni prinesla nobenih zadovoljivih sklepov, usoda delavcev elektrarne pa je bila še vedno zavita v meglo.
Naslednji protest je potekal 10. novembra v popoldanskih urah, ko so se udeleženci zbrali pred poslopjem Regionalnega centra za razvoj, kjer je potekal sestanek odbora za razvoj energetike v Zasavju. Glavni točki sestanka sta bili zahteva po jasni viziji zasavske energetike in imenovanje koordinatorja za to področje. Delavci so mnenja, da bi bila likvidacija termoelektrarne boljša rešitev, saj bi jim omogočala prezaposlitve, ta postopek pa naj bi stal najmanj 100 milijonov evrov. Sestanek se je končal z obljubo, da se bo v kratkem poiskala rešitev za elektrarno, ki ne bo preveč prizadela njenih zaposlenih. Bo še kdaj elektrarna obratovala, tako kot ste lahko spremljali na posnetkih? Kako že pravijo, upanje umre zadnje. Ob spremljanju posnetkov lanske stavke svejnih delavcev bomo pogledali, kaj se v tem trenutku dogaja žal ugaslim podjetjem. Konkretnih ponudb za nakup svejnega kompleksa v Zagorju še ni. To nam je potrdil stečajni upravitelj podjetja Tomaž Kos, ki je dodal, da zaenkrat še nihče ni pokazal pravega interesa za nakup propadle tovarne. Pojasnil je še, da morebitne ponudbe pričakuje proti koncu roka za oddajo le-teh, ki se izteče 20. decembra. Že od srede oktobra stečajni upravitelj zbira ponudbe za nakup premoženja ugaslega podjetja. Izklicna cena tovarniškega in transportnega kompleksa v Zagorju, ki se prodaja v kompletu in vključuje tudi upravno stavbo, vse stroje in opremo ter blagovno znamko Sveja, je 4,3 milijona evrov. Zagorski župan Matjaž Švagan je na to temo dejal, da bo po koncu roka za oddajo ponudb sklicana seja občinskega sveta, na katero bodo najbrž povabljeni tudi predstavniki nekdanjih zaposlenih. Ob tem je zatrdil, da bo imel vsak primeren investitor polno podporo občine Zagorje, ki mu jo ta lahko nudi v zakonskih okvirjih. V kompletu se prodaja tudi Sveja Litija, katere izklicna cena je 2,5 milijona evrov. Komplet vključuje tovarniške in poslovne objekte, pisarne, skladišče, kotlovnico z zemljiščem in vso pripadajočo opremo. Sledijo kratki oglasi. Tudi v tem tednu vam ponujamo nekaj izdelkov po zelo ugodnih akcijskih cenah. Vabimo vas v EVE Center. To je mesto, kjer dobite vse, kjer dobite vse, kjer dobite vse. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje odtokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju AHAC. Pokličite 03 56 30 295. Približno teden dni v novembru je na tirih železniške postaje Litija stal sanitetni vagon iz Prve svetovne vojne. Sanitetni vagon GET 821 so pripeljali iz Železniškega muzeja slovenskih železnic, kjer ga hranijo od leta 1969. Vagon je nastal leta 1912 v dunajski tovarni Simmering. V letih 1915 do 1917 so ga uporabljali na Soški fronti, potem pa v Ljubljani. Vagon je sprejel do 8 ranjenih vojakov na nosilih. V Litiji je bil na ogled v dneh, ko so ob 100-letnici Prve svetovne vojne odkrili spominsko ploščo na objektu stare sodnije, kjer je bila v letih 1914 do 1916 bolnišnica Rdečega križa. Upravo bolnišnice so sestavljali Terezija Svetec, dr. Ivan Premrov, Ana Planinšek in Martina Štok. V bolnišnici Rdečega križa v Litiji so se poleg Slovencev zdravili še Bolgari, Bosanci, Čehi, Hrvati, Madžari, Romuni, Slovaki in drugi. Litija se tako spominja 100-letnice Prve svetovne vojne na več prizoriščih, saj se je Rdečemu križu Litija in Mestnemu muzeju Litija pridružila tudi knjižnica Litija, ki obiskovalcem omogoča ogled dokumentarnega filma o Prvi svetovni vojni v lastni produkciji. Na ogled bo 20. novembra ob 19. uri na dan splošnih knjižnic. Več pa v torkovi kulturni oddaji. V
V tem tednu smo obiskali zeliščni vrt Cvetka v Čečah, kjer je vse v duhu predelave pridelkov ter zadnjih spravil pred zimo. Z lastnico Katarino Kovačič smo se pogovarjali, kako je potekalo delo v poletnih mesecih, o izdelkih iz zelišč in o aktivnostih, ki jih izvajajo. Letos smo kot ponavadi začeli z dnevom odprtih vrat, ki pa je potekal malo drugače. In sicer smo otvorili našo botanično učno pot, ki vodi od Kala do zeliščnega vrta. Tako da smo v bistvu počakali obiskovalce na Kal in smo potem prišli preko poti do vrta. Nato smo imeli nekaj skupin otrok, tudi preko sprehoda in obiska botanično učne poti. In potem še nekaj obiskovalcev, se pravi najavljenih skupin čez poletje. Smo pa letos malo prej zaključili z ogledi zaradi slabega vremena in dežja. Kaj pa ponujate v svojem zeliščnem vrtu? Mi obiskovalcem ponujamo vodene oglede, se pravi, lahko si ogledajo vrt, zasaditve v vrtu in zelišča, potem različne delavnice, ki jih pokombiniramo z ogledi. To so delavnice izdelave mil, mazil in tudi priprave čajev in tinktur. Nadalje pa jim seveda ponudimo tudi naše izdelke in jih pogostimo z zeliščnimi piškoti, kakšno metovo potico in sokovi. Za čas prehladov, ki se nam bliža oziroma smo že v njem, kaj bi priporočali oziroma kaj ponujate pri vas? Pri nas ponujamo recimo najprej čaje. Pri prehladih se dobro vnesejo materina dušica kot ekspektorant, se pravi pri suhem kašlju, potem tudi ajbiš, recimo žajbelj pri vnetih grlja in ustne votline. Priporočamo pa tudi zeliščne kapljice, in sicer ameriški slamnik, ki dviguje imunost. Sam ameriški slamnik pa ponujemo tudi kot čaj, ne samo kot tinkturo. Razlog, zakaj smo se danes pri vas oglasili, pa je tudi to, da prirejate počitniške oziroma praznične delavnice. Povejte nam malo več o tem. Letos smo se odločili za prenovljeno ponudbo prazničnih delavnic, in sicer bomo izdelovali naravna mila, masažne ploščice, kroglice za kopel in pa kopalne soli. Vsi izdelki so naravni, in sicer jih izdelujemo na delavnicah podobno, kot jih izdelujemo pri nas doma, se pravi našo zeliščno kozmetiko. Izdelovali bomo letos pisana mila, ki so malo drugačna, in sicer bomo uporabljali barvila, ki tudi pri sami izdelavi obdržijo svojo intenzivnost, kar je potem posebej lepo. Potem masažne ploščice nekako, ki dišijo recimo po teh vonjih, ki spominjajo na božič, se pravi, to je kakšen cimet, nageljnove žbice. Vedno tudi povemo, kako se pravilno eterična olja in te dišave ekološke uporabljajo. Nadalje pa še kroglice za kopel, to so take šumeče kroglice, ki se ob stiku z vodo lepo raztopijo in zadišijo. Pa kopalne soli, seveda zeliščne, ki jih bomo tudi obarvali, da bojo tudi prijetna za oko. Kako pa se lahko prijavijo na te delavnice? Delavnice bodo nekatere v naši lastni režiji v decembru, drugače pa so vse informacije na voljo preko našega e-mail naslova ali telefonske številke. Delavnice lahko organizirajo različna društva in interesne skupine. Važno je, da je več kot 5 prijavljenih in da ta skupina zagotovi nek prostor, kjer se delavnice lahko izvaja. Zeliščni vrt Cvetka je zrasel leta 2010 kot projekt lokalne akcijske skupine Zasavja, Vrtovi, naša dediščina in bodočnost. Prejšnji petek je bilo v Zagorju podpisano pobratenje in partnerstvo med Rotary klubom Zagorje KUM in Rotary klubom iz Ulcinja. O pomembnosti podpisa dokumenta smo se pogovarjali z letošnjim predsednikom Rotary kluba Zagorje KUM, Bojanom Klenovškom. Ja, naš klub je že pobraten s 2 kluboma iz tujine, in sicer pobraten smo s klubom Brčkom iz Bosne in Hercegovine, pobrateni smo pa tudi z klubom iz Srbije, iz mesta Zrenjanin. No, danes je pa tudi velik dogodek za nas, se bomo pa pobratili še z črnogorskim klubom iz Ulcinja. Imeli boste pa tudi številne goste? Ja, danes bomo imeli kar številne goste, delegacija je tudi kar močna iz Črne Gore.
njih je 18, 8 rotaricov in 8 spremljevalk oziroma spremljevalcev. No, potem nas bo obiskal tudi veleposlanik Črne v Sloveniji, gospod Milič, in častni konzul Črne Gore, gospod Kovač. No, bila bosta pa prisotna tudi oba bivša guvernerja distriktov Slovenije, gospod Zoren in gospod Stropnik. No, zelo lepo. Povejte mi, za vse te pobratene veljajo ista načela vašega kluba? Ja, za vse tri pobratene klube veljajo enaka načela, ista načela. Gre se v bistvu najprej za druženje, potem pa seveda skozi druženje tudi za humanitarno pomoč, ki včasih sega tudi preko meja. Imate pa tudi vaš tabor Mojca, bo zdaj kaj številčnejši? Ja, mi sicer organiziramo več humanitarnih akcij med letom, ampak nekako stalna akcija je pa seveda organizacija Tabor Mojca. Tabor Mojca je v bistvu tabor mladih, ki se odvija v Dolenjskih Toplicah, kjer se zbere preko 200 učencev iz vse Evrope in tam se poleg tega skavtskih veščin učijo tudi vzporedno učenje angleškega jezika. No, mi smo nekako se odločili, da ostanemo pri enakem številu udeležencev iz Zasavja, tako da bomo tudi letos organizirali, da bo vsaka osnovna šola lahko izbrala enega učenca in za tistega učenca bomo mi poskrbeli, da se bo udeležil taborja Mojca. In kaj v vašem klubu predvidevate, pravzaprav načrtujete še do konca koledarskega leta? No, do konca koledarskega leta imamo še neke obveznosti v okviru distrikta. Obiskal nas bo guverner distrikta, kaj več pa mislim, da ne. Upajmo pa, da to, kar se danes dogaja, te ujme ne bodo povzročile večjih materialnih škod, da ne bo potrebno organizirati kakšne humanitarne akcije. Svečani seji in podpisu so poleg članov obeh klubov prisostvovali že omenjeni veleposlanik Črne Gore Ivan Milič, častni konzul Črne Gore Vojislav Kovač, Edi Stropnik, dr. Otmar Zoren in zagorski župan Matjaž Švagan. Za vse naše gledalce, ki radi letujejo na južnih obalah naše nekdanje države in razumejo jezik, ki se tam govori, smo se pogovorili tudi s predsednikom Rotary kluba Ulcim, Nizamijem Mavričijem. No, današnje vreme baš nije najbolje za neke utiske, to ćemo drugi put kad dođete, jel tako? Ali je zato povod za sve to mnogo bitniji? Pa normalno, sad prvi put, dosta smo impresionirani sa dočekom naših prijatelja, rotarijanaca i nadam se da ćemo onda imati prilike da u buduće kažemo nešto više i zajedničkoj saradnji i tako dalje. Slabo vreme ni dopuščalo, da bi si gostje iz Črne Gore kaj več pogledali. Vseeno pa je naš sogovornik povedal, da je zelo zadovoljen s prejemom prijateljev iz Rotary kluba, upa, da se bo sodelovanje lepo razvilo. Križišče v Zideh velja kot eno bolj nevarnih v zagorski občini. V zadnjih 5 letih je bilo v omenjenem križišču več kot 40 prometnih nesreč, na žalost tudi ena s smrtnim izidom. Občina Zagorje je v sodelovanju z zavarovalnico Triglav in izvajalcem Aktivna signalizacija Korun na tej lokaciji postavila opozorilni sistem. Inovativna rešitev, ki je plod domačega znanja in razvoja, bo po predvidevanjih zmanjšala število incidentov za približno 90%. V sredo je bila kratka otvoritev sistema, katere so se udeležili predstavniki občine Zagorje, zavarovalnice Triglav in seveda podjetja Aktivna signalizacija Korun. V kratkih nagovorih je direktor podjetja Peter Korun na kratko razložil delovanje sistema, predstavnica zavarovalnice Triglav pa je dejala, da njihova organizacija aktivno podpira vsa prizadevanja, ki vodijo k zmanjševanju prometnih nesreč. Direktor občinske uprave Zagorje Rudi Medved pa je med drugim poudaril, da bo občina tudi v bodoče sodelovala s podjetjem ASK pri postavitvi opozorilnih sistemov v občini. Za naše gledalce je direktor podjetja Aktivna signalizacija Peter Korun na kratko predstavil sistem v Zideh. Sistem COPSET Road v Zagorju, v križišču Zideh, je sestavljen modularno iz 4 detekcijskih enot.
Zadaj vidimo, da so tle prikazani detekcijske enote s prikazovalnikom na stranski cesti, ki opozarjajo udeležence, ki se gibajo oziroma priključujejo na prednostno cesto, na potencialno nevarnost trka. Se pravi, dodatno opozarjamo prometne udeležence na nevarnost trka v realnem času. Ko bomo sedaj videli, bliža se avtomobil, vozilo je bilo opozorjeno z rumenimi utripalci in v primeru, da bi se gibalo še vozilo po prednostni cesti, bi bilo vozilo opozorjeno še dodatno z utripajočim trikotnikom in klicajem. Cel sistem je seveda izključno napajan s sončno energijo, tako da je lahko zelo hitra implementacija, kar pomeni, da smo sistem namestili zelo hitro, medtem ko je njegova dodana vrednost izredno visoka. Namreč imamo rezultate z drugih križišč in sicer, da smo preprečili z omenjenim sistemom že tudi do 90% prometnih nesreč, namreč merili smo analizo pred in po postavitvi sistema. Naj še povem, da je tudi posebnost v zideh, se pravi v omenjenem križišču sistema, da opozarja tudi prometne udeležence na prednostni cesti, se pravi na glavni cesti, na priključek stranske ceste, kar je neka, bom rekel, še dodatna varnost, tako da imajo sedaj vsi udeleženci informacijo o gibanju prometa tako na stranski kot na prednostni cesti. Postavitev celotnega sistema je stala 9300 evrov bruto, delež zavarovalnice Triglav je 5600 evrov, delež občine Zagorje pa 3700 evrov z DDV-jem. Ob spremljanju posnetkov filma o Ivančni Gorici si oglejmo, kdo bo v naslednjem 4-letnem mandatu na čelu posameznih krajevnih skupnosti. V Ambrusu bo predsednik sveta krajevne skupnosti Stane Tekavčič, v krajevni skupnosti Dob pri Šentvidu Jože Polončič, v krajevni skupnosti Ivančna Gorica Anton Kralj, v krajevni skupnosti Krka Grega Slak, v Metnaju Anton Grčman, na Muljavi Janez Drobnič, v Sobračah Barbara Verbič, v Stični Borut Finec, v Šentvidu pri Stični Vojko Urbas, v Temenici Ignaci Kastelic, v Višnji Gori Luka Šeme in v Zagradcu Biljana Gartner. Vodenje občine so občani za še en mandat zaupali Dušanu Strnadu. V Zasavskem muzeju v Trbovljah je bila predstavljena publikacija z naslovom 210 let zasavskih steklarn, ki jo je napisala Irena Ivančič-Lebar. Ob predstavitvi knjige je bila odprta tudi razstava steklarskih izdelkov, ki so orisali bogato zgodovino omenjene gospodarske panoge v Zasavju. O razlogih za nastanek publikacije in postopku njenega nastajanja smo se pogovorili z avtorico. Kako dolgo ste pripravljali knjigo in s katerimi viri ste si pri tem pomagali? Ja, knjiga je sicer res dolgo nastajala. Leta 2005 je bila prva zbirka steklarstva, mislim, sem naredila prvo zbirko v Hrastniškem muzeju, ampak tisto je samo en kotiček o steklarstvu. Morala sem pa kljub temu že zbirati oziroma pregledovati gradivo in brati podatke o steklarni. No, pozneje seveda sem nadaljevala in ko smo leta 2007 v Zasavski muzej dobili vse predmete, ki so jih hranili v Steklarskem gradu, predvsem zato, da bi jih lahko zavarovali pred uničenjem, takrat se je pravzaprav pravo delo šele začelo. Vseh 806 predmetov, ki smo jih takrat dobili, poleg seveda fotografij, poleg drugega gradiva, je bilo potrebno umiti, poslikati, fotografirati, spraviti v škatle, izmeriti. No in vsak predmet seveda je dobil svojo številko in leta 2010 smo potem pripravili prvo občasno razstavo ob 150-letnici steklarne Hrastnik. No in tako kot sem prej omenila,
zmenila ob otvoritvi, če tega ne bi takrat naredila, če ne bi vseh predmetov izmirila, obdelala, bi mi bilo težko v kratkem času, ker takrat je bilo treba v 2 mesecih narediti razstavo, to ne bi bilo mogoče. No in delo seveda se je nadaljevalo, dobili smo tudi kataloge, ki so se seveda ohranili, vseh katalogov ni in na podlagi katalogov sem potem pregledovala, kateri predmet v kakšno obdobje spada, ker jaz nisem strokovnjak, mi nismo strokovnjaki, da bi takoj kar na pogled oziroma ob samem predmetu vedeli, v katero obdobje spada. Se vam zdi, da je v Zasavju steklarska tradicija, sploh v primerjavi z rudarsko tradicijo, ki jo vsi zelo dobro poznamo, da je steklarska tradicija mogoče malce zapostavljena? Sploh glede na to, kakšen vpliv je imela na življenje v naših krajih v zadnjih 2 stoletjih? Ja, jaz ne vem, jaz tega ne bi rekla. Mogoče je lahko mogoče v Trbovljah mislimo, da je zapostavljena, ampak jaz mislim, da v Hrastniku, kjer je ta tradicija že od leta 1860, da je bila enakovredna, ker moramo vedeti, da Hrastnik je bil razdeljen na 2 dela. Zgornji Hrastnik je bil rudarski, spodnji Hrastnik je bil glažarski, so rekli, ne. Čeprav je zraven bila tudi kemična tovarna, ampak je imela veliko manjše število zaposlenih in zato ne smemo, jaz sploh ne mislim, da je zapostavljena, imela je pa nek prizvok, ne. Recimo v Zgornjem Hrastniku, v rudarskem delu, v Zgornjem Hrastniku je, kako bi rekla, po današnjih videnih in poznejših, recimo takoj po 2. svetovni vojni, je bil delavski razred oziroma so bili rudarji naprednejši. Spodnji Hrastnik, kjer so bili glažari in pa delavci kemične tovarne, je bil bolj nemško usmerjen, ne. In to je dolgo časa puščalo en pečat, ne. Ker tako kot rudari so imeli svoj jezik, ki je svoj dialekt, ki je sicer izviral iz nemščine, tako so imeli tudi steklari. Moj mož je rekel, da so temu dialektu rekli glažarfoc, ne. Nihče ga ni razumel, razen samih steklarjev, ne. Ampak ne, vprašanje, ki ste ga postavili, jaz mislim, da ni bilo zapostavljeno, predvsem v Hrastniku, ne. Na naši televiziji smo že kmalu po izgradnji krožišča v Zagorju poročali, da je asfalt v zelo slabem stanju. V teh dneh se izvajajo dela. Gre za odpravo napak v garancijski dobi izvajalca Cestno podjetje Ljubljana v stečaju. Zamenjali se bodo poškodovani robniki, zalile razpoke v asfaltnih površinah za pešce in kolesarje, vključno z dvigom pokrovov na ustrezno višino. Preplastila se bo vozna površina v krožišču in obnovila talna signalizacija v krožišču. Strokovnjaki so ugotovili, da bo s povečanjem trdnosti asfaltne zmesi ta problem odpravljen. Dela izvaja podjetje Mapri Pro Asfalt d.o.o. iz Ljubljane. Na občini Zagorje so nam povedali, da dela v ničemer ne bremenijo občinskega proračuna. V Zagorju je v sredo prvič poslovala varuhinja človekovih pravic Vlasta Nussdorfer z ekipo. O njenem obisku bomo poročali v naslednji oddaji. To je bilo vse, kar smo vam pripravili za danes. Hvala za vašo pozornost in lep večer še naprej.